Ja, z letošnjo sezono smo zelo zadovoljni. Mi smo si postavili cilj pred začetkom sezone, da dobimo medaljo. Glavnem, to so najbolj si igralci zastavili ta cilj. Upam, da nam bo to uspelo. Z današnjo tekmo smo zadovoljni, lepo so odigrali, posebno punce so danes zelo dobro odigrale, od fanta smo že pričakovali, da dobro igrajo, dekleta so pa tudi res izvrstno odigrale. Naprej so se vrstile ekipa Žiri, Grosuplje, Kranj in mi. Najbolj si želimo Žiri, vendar nobeden več ni lahek, tako da bo zelo težko. Najmočnejši pa mislim, da je Grosuplje, njih bo zelo težko zmagati, drugače pa nikoli se ne ve. Upam, da bomo odigrali polfinale dobro, da bomo dobili nasprotnike, ki ga bomo lahko zmagali in da bomo se vrstili v Tivoli.